moramo ustvariti v Sloveniji pogoje, sistemske pogoje, da bosta znanje in ustvarjalnost dejansko konkurenčna prednost in ustvariti moramo okolje, kjer bomo znali porabiti vse znanje vseh ljudi, da bodo priložnosti zanje tako v gospodarstvu, tako v javnem sektorju, kot za to, da se svojim znanjem prispevajo k upravljanju in vodenju države. Kar pa od naslednje vlade pričakujem, pa pravzaprav samo se da povedati v enem stavku, naloga vlade je, da vlada. To pričakujem od naslednje vlade.